Špela je navdušena nad svojo vitko postavo, trener pa nad njeno predanostjo in vztrajnostjo. Ne samo na oblekah pa to, ampak že tako, ko se gledam v gledalu, da ratujem bolj čvrsta. Špela dela ful dobro trenira spol zadnja dva meseca, ne vem, kaj se je zgodilo, mogoče zato, ker se poletje bliža. Rekreira se 4-krat na teden, še vedno obiskuje fitness. Zdaj sva se lotila tega, da preoblikujeva malo telo, da jaz še malo misli še mase pridobim, da malo še maščobe zgubim. Delava krajše šprinte, pa vedno daljšava, delava različne štafete. Špela zaradi izgube kilogramov ni pridobila več oboževalcev. Jaz mislim, da če te ljudje spremljajo, če mi všeč tvoja glasba, če si všeč ti kot oseba, da kile v tem smislu ne vplivajo na to, ne. Na Špelino veliko žalost pa ima pomembno vlogo pri preoblikovanju telesa tudi uravnotežena prehrana. Zato se prehranjuje 5-krat na dan.